dragi moji sledilci svetovalnice in mene, kako modrujem. Danes bi rada položila na srčko mojim dragim damam, kako naj si vzamemo čas za sebe. Pogosto krat slišim, ko rečem, ja, kdaj si pa vi vzamete čas za sebe, draga moja, pa rečejo, pravzaprav nikoli. Moram poskrbeti, da vse funkcionira v družini, da so otroci v redu, da je gospodinstvo urejeno in moj mam slabo vest, ko se po kosilu bi tako tako želela vleči na kavč za par minut, ampak imam slabo vest in ne smem, ker je potrebno hitro naprej, ne vem, pomagati otrokom, z možem iti na sprehod in podobno, kar je vse lepo in prav. Ampak glede na to, da še vedno očitno dame v slovenskih hišah in domovih skrbimo še vedno za tri vogale, bom jaz danes kar tečna, pa bom vas prosila, drage moje lepotice, da si vzamete čas za sebe. Zagotovo že poznate ta moj recept za posvečen čas, kar pomeni, da si vsak dan vzamete 15 minut do pol ure za sebe. Prosim, brez slabe vesti, brez občutka krivde, joj, jaz ne smem, ne morem, nimam časa. Drage moje, ve in tudi jaz imamo si na razpolago zgolj teh naših 24 ur na dan. In ne more si noben drug vzeti časa za vas, če si sami ne boste za sebe vzeli časa. In to pomeni, da počnete točno tisto, kar vas veseli. Ali v bani, polni mehurčkov, ležite po ure, ali pa če enostavno gledate v strop, če vas to osrečuje, ne vem, mogoče nekaj preberete, mogoče malo zadremate, skratka, zavedajte se, da je tisti čas, ki sebi ga posvetite, čas, ki pač bo šel, če si ga ne boste sebi vzeli. Gre mimo, gre spolzi mimo in tako si nabiramo moči in pravzaprav tudi sebe, bom rekla z eno besedo, programiramo, da smo si pomembne. Ker ko smo sebi pomembne in smo spočite, srečne, zadovoljne, bomo tudi lažje, lahkotnejše, bolj radostno oblikovali odnose z ostalimi družinskimi člani. Tako da pol ure na dan posvečeni čas.